Pozdravljeni. Najbolj izrazito vprašanje danes pri večini je, kako iti naprej. Na kakšen način iti skozi vse te preobrate, ki so okrog tako izraziti. Ne da se jih spregledati ali odstraniti. Preobrati so na vseh ravneh tako prisotni, razen če ostajaš v slepi ulici in ne vidiš, kaj se dogaja okrog in v tebi. Preobrati kažejo, kako so se razmere postavile v drug kontekst. Bistveno je pa aktivno sodelovanje z spremembo. Ta temelji na zavesti zemlje, to je nosilna energija spremembe. Omogoča nam prizemljitev in stik z samim sabo. Kako logično je to, ko se ozemljimo v povezovanju z naravo? Abstraktno pa postane, ko se izgubi ozemljitev, nastane lom energije in razmišljanje se odtrga od realnosti v svoj ločeni kontekst. Takrat ne vidiš dovolj sebe v spojenosti z tokom dogajanja. Imamo več kot dodelano izkušnjo korona drame, kako lahko zaidemo kot družba in posamezniki strani iz realnosti, neposrednega stika z življenjsko energijo, v blokade z umetnimi pojavi povzročanja bolezni duha. Priložnost v tem času je tako izrazita, da vzamemo proces v svoje roke in se postavimo na svoje noge. Sem Robi Lavin, vodim seminarje, projekte in svetovanja. Izkušnje zadnjih let na področju geomantije pričajo podobno pri projektih in seminarjih, kako se svet spreminja. Kako nam Zemlja sporoča neposredno, da nastaja nova resničnost. Na nas je, kako se opredelimo. Smo pred skupnim izzivom globalne in osebne preobrazbe. Pot nazaj pomeni propadanje in razpadanje razvoja priložnosti. Pot naprej pomeni postati nov v skladu z evolucijo sedanjega časa. Prestop v novo se zgodi z prizemljitvijo za zemljo, stikom s sabo in povezanostjo z novimi priložnostmi. Seminar Geomantija je ponujen za pomoč sebi v samih temeljih stika z zemljo in sabo. Pomaga na holističen način celostno obravnavati vsa svoja življenjska področja, jih drugače med sebojno povezati in izboljšati. Zato je potrebna vadba, aktiviranje ozemljitve dobrega počutja z naravo in nov način delovanja. Mentorsko vam pomagam priti do preboja. V skupnem podpornem okolju seminarja se skupaj učimo nove šole soustvarjanja in povezovanja z zemljo. Imamo znanja in veščine v seminarju, ki so preizkušeni in zasnovani prav za preobrazbo, ki se zdaj odvija. Vabilo od življenja ta čas je: sledi tistemu, ki nosi v sebi novo, v skupni planetarni zavesti.